Premik je vedno povod za preseganje samega sebe. Pokaže na občutek ujetosti in dojemanje zmožnosti. Za zdravega, zadovoljnega otroka in zdravo vez z njim je nujno zavedanje o gibalni intonaciji in organskih smerih premikov, ki razvoj aktivirajo in uravnavajo. Umirjeno in stabilno telo širi koherenco. Telo starša je tako za otroka varna opora, saj ga podpira in ne samo drži navzgor. Kadar otroka samo držimo v rokah, se njegovo telo ne zmore sprostiti, zato dolgo drži pesti, se zateguje in veliko joče. Za notranjo pomiritev otroka lahko koristimo koregulacijski proces. Začne se z našim globokim izdihom. Dudo ponudimo z občutkom potrpežljivosti z dotikom na spodnjo ustnico. Kar otroka pomirja, je postopek preko noska dol, ko z usti dudo vzame sam in z rokami seže do nje ali ust. Ta proces ustvarja globoko mirno in zadovoljno stanje, zato ob vseh večjih zagonskih premikih ne joka. Ponudba dude na tak način ne predstavlja bojazni za odvisnost od nje. Ko nas otrok kliče, se mu približamo tudi z zvokom tleskanja z jezikom. Koristimo različno intonacijo glasu. Med približevanjem nekajkrat globoko izdihnemo. Otrok odpre oči in zvedavo pogleda v svet. Ko otrok zajoka v naročju, umirjeno prestopimo naprej in nazaj in ne hitimo zibati levo in desno ali celo tresti in šuškati. Z odločnim korakom se ob izdihu potisnemo v tla in postopamo v ritmu bodisi nazaj ali naprej. Z glasovno intonacijo vzpostavimo v otroku stik in podpremo njegovo radovednost, ki je temeljna potreba po izkušanju sveta. Kadar privihramo in z nemirom v sebi otroka le zgrabimo in hitimo dvigovati, se mu izkušnja našega nemira in togega dviga usidra v sinapso kot en in edini način. Ko nič ne deluje, preverimo, kako pristopimo. Z globokim izdihom se umirjeno povežemo. Naš odločno miren premik ga utegne povabiti k zvedavemu zaznavanju, kje je in kaj se dogaja. S tem širimo občutek varnosti v vse večjem obsegu med nami in otrokom. Kadar to ni dovolj, ob pristopu otroka pogladimo od vrha do tal in otrok bo odprl oči. Šele takrat ga tudi dvignemo. Tako otrok dojema in spoznava svet, v katerega pogumno vstopa. Sorojenci pa so tudi pravi regulator. Pogostost nas krhkost dojenčka plaši, navdaja z občutkom, da ničesar ne zmore in hkrati spoznavamo, kako je mogočen. Ko se sam premika, je dobro upoštevati organske smeri razvojnih poti, ki jih gledate in usklajeno z njimi nudite oporo. Preko njih zmore sam v vseh primerih. Zato zares ni potrebe po hitenju postavljanja v prezahtevne položaje, v katere še ni prišel sam, kot je recimo pasenje kravic ali sedenje. Urgentna akcija dvigovanja ga napelje v občutek, da je ločen od nas, zato se jok nadaljuje tudi v naročju. Kadar pomagamo več ali nameščamo v stabilne položaje, ki jih ni ustvaril sam, pravzaprav ustvarjamo pogoje kopičenja tenzije. Zato potrebuje tudi vedno več pomoči in se sočasno tudi krega, saj bi rad sam, a mu nikakor brez nas ne uspeva. Umirjeni in regulirani otroka potrpežljivo čakamo, da samo pazi in krene z interesom. Pozorni smo na njegov fokus in vodimo umirjeno zaznavo skozi dotik. Pomembna razlika je med nudenjem zaznave in distrakcijo. Otrok potrebuje čas in naš umirjen nadzor situacije. Šele ko se samoreguliramo, vzpostavimo zdravo koregulacijo, ki ga umiri tako, da lahko sami sebe krene naprej. Kar opazi, zazna sam, ne da ga mi nagovarjamo in usmerjamo s hitrim premikanjem igrač ali ropotom. Čakamo, kako in kdaj zazna spremembo v okolici.
Počakamo, da se zanima, da krene z rokami k predmetu, letega pa v uvidu razvojne funkcije vodimo navzgor tako, da sočasno krene z obema rokama. Večji otrok se hitro zaigra in ima vse več svoje volje, zato ga od pozornosti nikoli ne odvzamemo z naglim dvigom. Kobacača sedečega in stoječega vedno dvignemo tako, da ga najprej pogladimo in prevagamo preko sredine. Nato prekucnemo na dlani in z odrivom dvignemo. Tako se preventivno izognemo huronskemu joku, s katerim se upravičeno brani pred našim naglim odvzemom. S prikazanim načinom z otrokom ustvarjamo dober stik za čas, ko bo potrebno oditi od igre. Želiš pridobiti dodatna navodila, ki se nanašajo specifično na tvojega otroka in se prepričati, da tudi v praksi to znanje uporabljaš pravilno. Tudi tukaj ti priskočimo na pomoč. Preprosto posnami, kako tole vajo izvedeš s svojim otrokom. Posnetek pošlji nam, mi pa ti bomo pomagali z nasveti in popravki, ki bodo poskrbeli za zdrav razvoj tvojega malčka. Če si tega želiš, klikni na gumb spodaj in sledi navodilom na naslednji strani, da pridobiš personalizirano mnenje naših strokovnjakov.